Moje ime je Teja in to je tvoja dnevna doza vitamina P. Pogovorov o telesu, umu, življenju. Tokrat sem v našo družbo povabila Urbana Urbanca in sicer z namenom, da mal predebatiramo IQ metodo, tako, probamo jo razložiti na en čim bolj enostaven način. Tako da najprej, Urban, ful, hvala, da si se odzval mojemu povabilu. Hvala za vabilo, Teja. Upam, da nam bo uspel tole čim bolj enostavno spelati. Zdaj... Ne, da nam bo uspel, bova naredila tako, da bo čim bolj enostavno. Ok. Zdaj, ti si učitelj druge stopnje IQ metode, pa učitelj prve stopnje IQ dihanja. Zdaj, kaj točno to pomeni, mogoče malo kasnej, ampak za začetek sem te v bistvu hodila vprašati, do zdaj oziroma in kapenega časa pa energije ti vlagaš v raziskovanje odnosov in ženskega, moškega principa pri ljudeh. Pa me zanima, je ta metoda zdaj ti pomaga poglobiti to raziskovanje ali je to zdaj čist od nekje druge te najdel? Kaj je tist, kar je v bistvu tebe pri tej metodi pritegnil? Pritegnil me je predvsem to, da se dosedanje tehnike, metode, načini osebne rasti niso vključevale telesa. Aha. To mi je manjkalo. Ne bom rekel, da me je motilo, ampak to mi je manjkalo. Nisem niti vedel, kaj točno mi manjka. Ker ljudje se vedno lotevamo spremembe svojih podzavestnih vzorcev, svojih prepričanj, svojih navad. Skušamo naše odnose reševati, travme iz otroštva, obujati spomine in jih potem naslavljati in ne več delovati na podlagi teh ran pa bolečin, ampak to delamo večinoma iz naše zavesti. Delamo skozi terapevtske pogovore, delamo skozi meditacije, skozi kaj sem, kakšne metode, načine. Razen zdaj te integrativna psihoterapija je tista, ki še upošteva telo, ampak malo na drugačen način kot IQ metoda. IQ metoda je pa tista, ki je pravzaprav izpeljana iz prvotno iz Feldenkrais metode, potem je iz klinične somatike, ki jo je razvijal Thomas Hanna in zdaj Aleš Ernst, ki je nadaljeval pravzaprav delo Thomasa Hanne in nadgradil to metodo in ji dodal še ta čustveni del, čustveno komponento. Tako da nekako ta telesni del je bil tisti, ki me je zelo pritegnil, ker mi je edina metoda zaenkrat, ki mi je dala, znala dati odgovore na vprašanja, ker sem se jih toliko časa postavljal, pa mi na zavestnem nivoju nekako niso pil vode. A ne? Telo je bilo pa tisto, ki ga nisem upošteval, ker ti da pa res dodatno potrditev nekega občutka. A tisto, kar rečemo, to pa čutim v telesu, da a ne, ko ozavestiš neko stvar, ko vidiš na telesu, da aha, če ne moreš takih gibov narediti, če imaš bolečino pri tem, če se pri vdihu zgodi to, če se pri izdihu zgodi to, in potem kako se to poveže, ker sama metoda ni toliko sploh zahtevna ali pa težka, bolj kot je zahtevno razumevanje te metode in pa razlaga, ki jo učitelj zna podati. Ne? In ko sem jaz to dobil, se mi so stvari sestavile in sem bom rekel, da dobil nekaj, kar sem pa iskal nekaj časa že. Zanimivo, ja. Da nisem pričakovala, da bo to odgovor, da bo ta telesni vidik. Dej pa zdaj naprej tole ime malo razdelati. Zdaj pač IQ, dobro, tri črke so, ne? Ampak en to tako izgovori, drug to tako izgovori. Kaj sploh pomeni to? Ja, mislim, kratica je IQ. Ja, mislim, ima to kakšen pomen, ali... Ima. Velikrat mislijo ljudje, da izhaja iz imena Aleš Ernst Quality. Tudi jaz. Ne, izhaja iz latinske besede aikitas, kar pomeni dejansko ravnovesje. Aha, tako da okay. Mi skušamo tukaj uravnotežati, da ni preveč stvari v življenju, pa da jih ni premalo, da jih je ravno prav. In dostkrat gremo predvsem iskati te optimalnost. Torej, ne greš, ker mi smo navajeni, sploh pri ljudeh, ko vidim, ko izvajajo gibe, recimo smo navajeni, kot da bi delali meritve za športno zgodni karton, veš, greš do konca, treba je narediti vse trebušnake v tistih 60 sekundah. Tukaj ne gre za to in tukaj, ko rečem recimo ljudem, dajte pritisniti s peto, povečajte pritisk desne peto tla, vidim dejansko, da se napenjajo celo telo, ko pritiskajo to peto tla. Vendar jim nihče ni rekel, s kakšno močjo ne pritisnejo peto tla.
ali pa s kakšno amplitudo, ne, recimo, dvignejo desni bok v zrak. Mm. Nihče mi tega ne reče, ampak ljudje grejo, češ, aha, če bom bolj naredil, potem bom boljši, ampak to ni res. Ne. In tukaj se učimo dejansko potem za čim manj uloženega truda dosegati čim boljše rezultate in iščemo neko ravnovesje, nek optimum. In beseda sama, pravzaprav samo latinska izpeljanka. To pove pol, ja. Ja, okay. Ne, ja, jaz sem tudi ena tistih, kam je bilo pol, aha, Aleš Ernst, to je to. Quality. Ja, ne vem, ne, pa runem kuju sem je malo zataknil, ja. Tis nisem vedela, kam bi dala. Ok, to se pravi, zdaj si že malo umenil, a ne, ta fizični aspekt oziroma te metode, ampak da vas zdaj to zapakira, to eno definicijo, tako enostavno, kaj torej je AEQ metoda? AEQ metoda je metoda, kjer preko izvajanja določenih vaj in izvajanja določenih dihalnih tehnik povečujemo oziroma bolj resnično skušamo začutiti svoje telo in povezovati zopet telo z zavestjo. Pomaga nam, da bolj razumemo te neprijetnosti ali pa občutja, ki jih, ne vem, ne zavedamo se na zavestni ravni, vendar nam povzročajo določene težave ali na fizični ravni, se pravi kot bolečine, kot kronična stanja, kronični odnosi, da nam pomaga razumeti to in da nam pomaga, da se ne ustrašimo vsega tega, kar je v nas in kar lahko vedno znova skozi nas ali pa preko nas prihaja ven. Gre pa predvsem samo najbolj pomemben stavek je, pomaga nam bolj resnično začutiti samega sebe. Da resnično začutimo samega sebe tudi kot celo somo, ne samo kot tisto, kar mi mislimo, da čutimo vsajem v sebi. Mm-hmm. Ker mi imamo dostkrat predstave o tem, kako se mi počutimo. In to je na podlagi pač nekih vzorcev pa izkušenj, ki jih imamo. Vendar telo pa kaže drugačno sliko. In ko začneš zopet vzpostavljati, bom rekel to, odpravljati senzorno mišično amnezijo, torej amnezijo med tem, kaj čutiš in kaj ti misliš, da čutiš, potem začneš bolj resnično dojemati to, kar iz tvojega telesa ti telo sporoča. Ker pa danes zaradi pomankanja časa pač tega ne počnemo. In se pravi gib ali pa dihanje, kar je pol konc koncev tudi gibanje, ne, je pomoč, je v bistvu pomagalo, ki te pripelje do tega. Je vaja, je orodje, ki ti pomaga predvsem z dveh razlogov. Ne. Prva stvar je, gibe je potrebno izvajati zelo, zelo počasi, da se jih izvaja zavestno. Ker vsak gib, ki ga lahko delaš hitro, torej pomeni, da ga je podzavest prevzela. Podzavest pa ne more izvajati počasnih gibov. To vsakmo opišem nekako tako. Če greš recimo v fitness in rečeš, ok, bom 10-krat se probal dvigniti na štangi in se z slušalkami ali pa z muziko, ki je v fitnessu, ti delaš trening, se dviguješ. Ne? In ti ne paziš, kaj delaš pri tem. Samo pač tvoj cilj je iz točke A prijeti do točke B. Zdaj pa kakšne grimase jaz pri tem delam, kaj jaz napenjam v celem telesu, pa smo ni važno. Zdaj pa če jaz rečem nekomu, osredotoči se samo na to, da boš najprej napel mišice v lopaticah, boš zaklenil lopatice, potem boš počasi začel postopno napenjati bicepse in boš začel se dvigovati preko te štange in probaj narediti čist počasne 4 ali 5 dvige. Čist počasne, res počasi, kar gre. In potem gor počasi, zadrži sekundo, dve gor, potem čist počasi začni dosti spuščati. Jih mora si kdo 3 ne bo naredil. Seveda. Ker zavestno, tukaj gre za zavestno izvajanje gibov. In ko mi začnemo z zavestjo prevzemati to, kar delamo, dejansko vidimo, da sploh ne znamo določenih gibov pravilno izvajati, ampak da malo hvatamo krivine, ne? Malo gremo tam, pa se v redu, dol si videla pač je prostor, ljudje trenirajo, zato imajo trenerje, da jim rečejo, glej, pazi, glavo si spet sklonil, usločil si hrbet, probaj ohraniti, da je hrbet raven. In potem vidiš, da ne moreš giba narediti, tako kot, ne vem, pač od tebe vaja zahteva, ampak ga delaš podzavestno, samo zato, da kljukca in gremo dalje. Ne? Tako je, ta način ti pomaga dejansko iz zavestno nadzirati svoje gibe telesa, gibanje je pa, kot se tudi že pač po mailih pogovarjala, zelo močno povezano z vedenjem. In zdaj, bolj ko imamo mi nadzor nad našim gibanjem telesa, bolj imamo mi lahko nadzor nad tem, kaj ne samo kaj mi delamo, ampak tudi kaj mi mislimo, kaj mi počnemo.
In med samimi vajami mi opažamo, da ima telo neko svojo agendo. Torej mi rečemo, ok, pritisni levo ramo v tla in pa opaziš, da si tudi desno ramo v tla pritisnil. Mm. Kljub temu, da navodilo ni bilo tako in kljub temu, da tudi tvoj ukaz telesu ni bil tak. Ampak tvoje telo se je odzvalo, kljub temu, da mu ti nisi rekel, naj se odzove. In potem ti opažaš, zakaj dejansko te telo ne posluša, če mu ti rečeš. Potem opaziš, da ima telo neke svoje nezavedne procese, neke nezavedne vzorce, ki jim sledi, bohat zaradi česa, pol mi ugotavljamo zaradi česa, in da ti nimaš kontrole dejansko nad svojim telesom vedno. In da nimaš kontrole nad svojim dihanjem, ker dihanje je totalno nezaveden proces. Ne? In potem, ko ti začneš prevzemati kontrolo počasi in skozi vaja, počasi opažaš, zapravo, kako bi jaz pritisnil desno, ali pa kako bi jaz napel mišice samo desnega stegna in pri tem nič drugega v telesu. Ne ritnice, ne meč, ne leve noge, ne desne pesti, ne čeljusti, kako bi to naredil. In potem se učim čist postopno počasi, malo. In potem slej, ko prej prijem do tega, da lahko ločeno napnem zelo močno mišico stegna, brez da bi napel katerko drug del telesa. In potem jaz tudi lahko nadzorujem nezavedne vzorce v vedenju, ki prihajajo in jih opazim. Wow, čaki, to sem pa rekel. To je pa, aha, zopet sem to ponovil. Zopet sem šel, pa ni mi dal dobre izkušnje, pa sem zopet to rekel. In potem ti opažaš, postaviš bolj zavesten in preko telesa ti pomaga. Što mi je zanimivo, nekaj jaz v bistvu prehajam iz sveta gibanja, ne? Jaz tudi sama pač vodim vadbo. In meni, jaz dajem velik poudarek temu, ne? Pač zavedanju telesa, ne? Vedno težim svojim vadečim, da ne sam ne skačejo tam neki brez veze, ne? Da ne res probajo pač začutiti, kaj sploh delamo. Ne? Tako da ta del mi je zelo blisa. Ne? Ampak zdaj to povezava, ne? Ja, zdaj, kar razmišljam, ne? Iz tega, ko se bolj zavedaš ti, kaj se fizično dogaja v telesu, a ne? Potem to tudi prenašaš vredno naprej. A ne? Mi imamo tri entitete, ne? Ena je zavest, ena je podzavest, ena je pa telo. Ja. In mi smo zavestni lahko zelo velik stvari, a ne? Ampak moramo pa videti, da dejansko potem, kaj delamo po življenju, je pa veliko nezavestnih dejanj, ki telo dela po nekem avtomatizmu, po nekem protokolu. Ne? In podatek, ki sem ga par let nazaj slišal, je, da ljudje smo res prisotni in zavestni 3 do 5 minut na dan v življenju. Ostalo delamo avtomatsko. Ne? In telo je avtomatika. Ti se, ne vem, avto pripelješ avtomatsko, zobe si umiješ avtomatsko, skuhaš avtomatsko, po stanovanju greš večer, ko te na stranišče greš avtomatsko, točno ne veš, 3 korake, poka, luč pržgem in sem tam. Ne. Mislim, mi res tako delamo, mi smo čak biti avtomatizma. Ne. In tukaj se potem pokaže, kako nezavestni vzorci, ali pa nezavedni vzorci, moraš tako rekel, kako prevladajo nad tem, kar se mi zavestno odločimo. In mi rečemo, zdaj bom pa tako odreagiral, naslednjič pa ne bom več. In ne vem, naslednjič bom pa temu človeku rekel, dovolj je, tega ne pustim več. Prosim, če se z mano več tako ne obnašaš, do mene tako ne obnašaš in se z mano več tako ne pogovarjaš. Čutim, da me ne spoštuješ in tega ne želim več tolerirati, da ti je jasno. In potem prideš v tako situacijo, zmrzneš. Ti zavestno hočeš narediti to, zapreti grlo, zapotijo se ti roke, zatrese se ti glas, noge se ti začnejo tresti, vroče ti postane noter. Ne? In vidiš dejansko, da telo je svoja entiteta, ki je neodvisna od tebe, ki dela po svoje. In če hočeš ti zhekati ta telo, potem ga povezati s svojim razumom, potem je potrebno se začeti z njim ukvarjati, da začeti treba poslušati. In preko somatike, klinične somatike in torej v tem primeru zdaj AEQ-ja, se pač mi učimo ravno to povezovati, določene dele telesa in da izvaja določene gibe, ki so zelo preprosti in jih vsak lahko počne, da jih povezujemo in sopet vzpostavljamo to zanko možganov in mišic in telesa. Torej, da čutilno motorični del v bistvu se povečuje. Ampak zdaj, naprimer, kaj je bilo rečen, pač nekaj, ko sem poslušala milijon teh videov v tej metodi, da se naprimer zakrčenost, ne, v določenem delu telesa, da je to pač posledica prilagoditev na ne vem kaj skozi pač od otroštva naprej. No, okolico ponovali, ja. Ampak hočem reči, da ali je to kakšen dejansk, a veš kaj mislim, ali je to nekaj, kar traja skozi čas, ali je to točno neko določeno dejanje, ki se je zgodilo, oziroma kako sploh pridete potem vi kot terapevti do teh vzrokov, zakaj je v telesu prišlo do neke
kronične zakrčenosti? Velikrat je lahko kakšen dogodek, ki je močno zaznamoval nekoga, ampak verjamem in sem videl tudi iz vlastnih izkušenj, da je pa teh dogodkov lahko zelo veliko, ne? Ker to so, rečemo, in kar travme. Ne? Traumatični dogodki za telo, ki pa niso nekaj, kar se je človeku zgodilo, ampak je lahko tudi nekaj, kar se človeku ni zgodilo, pa bi se mu moralo zgoditi, recimo. Ne? Se pravi, otrok, ki je potreboval svojo mamo, ampak je mama ga, ne vem, pustila ob 10, ko je šla v službo, ker je prišel, ne vem, njena mama je prišla pa v 3 popoldne. To se sem imel zadnjič tukaj primer, ne, recimo, pač mama je pustila otroka, ga je nahranila vse, ga je dala v zibelko in ga je pustila in šla v službo in pač prišla nazaj in otrok, kaj je doživljal takrat in kako je jokal in bil pokakan, polulan, bil lačen, to je travma. Ne? In otrok bi moral dobiti nekaj takrat, kar ni dobil, recimo pozornost, moral bi dobiti hrano, moral bi dobiti pač mamin ljubezen, toplino in tako naprej. In ne gre za to, da se te stvari dogajajo in se mora zgoditi nek genocid ali pa posilstvo ali pa kar kola, ne? Ampak so lahko stvari, ki so, ne vem, da je mama, ne vem, slučajno te pozabila v avtu, pa je šla na banko, pa je srečala prijateljico, pa se je zaklepetala in si ti pol ure nisi vedel, ali bo še prišla po tebe ali ne bo prišla po tebe, ker otrok 6., 7. leta nima tukaj razvitega razuma in ne ve, on si ne zna razložiti, zakaj, ne? In potem, če mu starši še ne zna razložiti, zato ker, in mu ta pove, kaj, ne? In mu dejansko pokaže, kako tudi skozi ta čustvena stanja iti in skozi te občutke, ki jih čuti, potem otrok ne ve, kaj naredi s tem. In edina stvar, ki je, jo on potlači. Potlači jo pa lahko s tem, da zakrči svoj prečnoprogasti mišični sistem, fascijo, podkožno maščevje, pa pač to membrana, temu rečemo, celoti. Ne? In on potlači to, stisne, zakrči in velikokrat popači tudi svoje dihanje, ker s tem omejuje, da bi ta zbiralnik čustev, ki je v našem trebuhu, tako rečemo tukaj gut feeling, da bi stvari začele prihajati do naše zavesti in potem je tudi popačeno dihanje, trebušna prepona je kot ena neelastična, zelo toga pokrovka, ki drži to vse skupaj v tem okolnom loncu in potem moramo dejansko imeti zelo plitko dihanje, ker trebušne prepone ne smemo preveč elastične delati, ker potem pomeni to, da začne ta potencijalna energija prehajati počasi do našega prsnega koša, tukaj ima pa zelo kratko pot potem, da pride preko vratu, skozi usta, mimiko obraza, skozi oči ali pa skozi roke ven. Ne? In dostkrat vidim ljudi, ki samo, zadnji smo imeli samo en dihalni modul, ki zdaj program vodim tudi online, pa smo šli samo iz ležečega položaja v sedeči položaj, še sploh ne v stoječi, kjer je gravitacija še večja. Ne? In sem dobil 6 mailov, recimo naslednji dan, ker so se začele dogajati takšne in drugačne stvari. Ja. Zanimiv, ne? V bistvu sam... V bistvu niso take velike spremembe, ki jih pri tej tehniki, metodi očitno delate, ne? Ampak sprožijo pa velike, lahko velike odzive, no, v ljudeh. Škaj, ful je pomembno tudi, ker na kateri stopnji je učitelj, ne, recimo jaz kot da je učitelj druge stopne, pa sploh kot svetovalec, pa kot terapeut, ki se s tem že dolgo časa ukvarjam, so mi razlage že bolj jasne, kot pa nekomu mogoče, ki pa je izhaja samo, pa nimam res nič slabega za nikoga reči, ampak nekdo, ki se je morda ukvarjal, pa ne samo s fizioterapijo, ampak pač posvečal se je fizioterapiji, ni raziskal čustev, ni raziskal travm, ni raziskal, ali pa nekdo, ki je bil samo pač športnik in kineziolog, recimo, ali, ki ni, ima ogromno razumevanje o telesu in je to dobro, verjetno več kot jaz, ampak ne ve pa, kako te recimo odnosi, korelacije med očetom in mamo, starši, otrokom delujejo na nas in kakšne posledice puščajo. Zato je ful odvisno tudi, katere stopne je učitelj in koliko je učitelj v bistvu čustveno zrel in s kakšno razlago potem on in predvsem svojo notranjostjo on vpliva na ljudi, ki jih vodi vajo. Ker jaz lahko rečem, vdihni toliko sekund, zadrži, potem izdihni in potem zadrži še to. Ne? In te pustim na miru in ti dihaš. Ne? Zdaj pa jaz zraven razlage dajem. Razmišljajte, zakaj ne morate tako vdihniti. Vdihnite na poln potencial. Kaj je? A se bojite svojega polnega potenciala? A se bojite svoje življenjske energije? Ker to, če ne vem, kaj posamezna faza vdiha ali pa izdiha pomeni, a veš, jih pa lahko v njih pol sproži, ker mogoče so slišali, ne vem, učiteljna v mojih besedah, mogoče so slišali mamo v mojih besedah, mogoče so slišali, aha, reva si, ne upaš, pa ne v takem smislu, da jih, ne, ampak da so oni povezali recimo to, ne, aha, se če pa tega ne moram, potem sem pa siguren slab ali pa karkoli, ne, in v tem njih sproži čustvene reakcije, zdaj pa ko vodi pa to recimo vajo Aleš, pa trenutno na najvišji stopni, ki ima pa res veliko znanja o tem,
je pa njegov vpliv še toliko večji, da dejansko lahko take preproste vaje pri ljudeh sprožijo, da ne, jih dva dni ni na program, da grejo, da jih prime na stranišče med samim vajo, da po noč ne morejo spati, da hodijo bruhati, recimo. In tako da nič ni takega, ampak spremembe so tako velike. In potem se vprašaš, če ti recimo dihaš v redu, ker to ni nič posebenega, to niso neke dihalne tehnike, ki bi mi hvatili 5 minut zadrž zrat, recimo, veš, ali pa Wim Hof metoda, ker moš se pumpati. To so zelo preproste dihalne tehnike, ampak če ti dihaš v redu in če ti nisi v redu, potem nekaj ni v redu. Ne? In tudi vaje nič ne sprožijo, vaje samo pomagajo začutiti tisto, kar je že v telesu. Mm-hmm. In bolj kler človek ne sme postaviti spet blokade, ne? Se mora dovoliti. Ja, lahko jo zopet postavi, ne? Samo pa so zopet določen čas. Zdaj, recimo mene osebno je, jaz sem imel težave z vledvenim delu hrbta, jaz sem pač bil diagnosticiran z hernijo in mene je to potem pripeljalo na pot AEQ-ja, da sem ga začel raziskovati, ker nisem želel niti z operacijo, nisem želel niti z pomočjo kogarkoli drugega, fizioterapeuta, kineziologa, ortopeda, karkoli, nisem hotel tega rihtati, ampak sem si hotel sam to, ne? Sem hotel najti vzroke, zakaj je do tega prišlo. Zdaj nekoga pa, pač življenje te, sej, če pa še ne boli dovolj, boš pa ostavil, in te bo življenje šravo tog časa, dokler boš enkrat boš pa rekel, mogoče pa dobro, če pa zdaj začnem pač iskati ali pa gledati vase. Ne? In veliko ljudi se gre super mislijo, da bojo. Mene najbolj fascinira to, kar ljudi še vedno pač mislijo in zato treba veliko govoriti o tem, da rečejo, a zdaj, če bom delal več vaj, potem bom, to bilo najlažje. Se pravi, jaz ti rečem, nared več vaj, tiskaj bolj priden, tiskaj ima več časa, dva meseca delaš vaje na polno in boš prerojen. Ne, gre za to, da ti dojameš, kaj te moti v telesu. Telo ti poje pove, da ti v tem prostoru se pa počutim več v redu. V tej službi pa čutim se izkoriščenega. V tej službi se pa čutim, da me ne spoštujejo več. V tem odnosu pa čutim, da partner ni tak do mene, kot bi se jaz želel biti. Jaz nisem tak do partnera, kot bi se želel biti. Pa recimo, čutim, da odnos, ki ima starši, da prestopajo moje meje, da hodijo v moje stanovanje in da zdaj pa dost. Zdaj pa končno čas, da jaz nekaj rečem. In najdeš moč, da se tega ne ustrašiš več, da veš, da nisi več otrok, ker ne smeš se staršom prvo postaviti, ampak si odrasla oseba in potem narediš to dejanje. Ker samo dejanje, vedenje, obnašanje je pa tisto, ki pomaga potem tudi na fizičnem telesu. Zanimivo, ne? Se pravi, telo z nami non-stop komunicira, ne? Ampak se mi zdi, da pač zdaj tako živimo v takem svetu, ko smo večina, no, tako odmaknjeni od samih sebe, ne? In tako ujeti v, sploh v, ne vem, telefone, računalnike in podobno, ne? Da je to verjetno kar velik korak za marsikoga, a ne? Da si pač dovoli spet začutiti sebe, a ne? In v bistvu potem sprejeti, kar vse to prinese za sabo, no. Ja, tako se mi zdi, no, da ljudje kar bežimo, bežimo, v redu je, od samih sebe, a ne, na najrazličnejše načine, a ne, bo to telefon ali pa kaj drugega, a ne. Sej logično, veš, a ne, ker te distrakcije, ki so zunaj nas in vsa ta tehnologija, ki si omenila recimo, pa vsa ta materialni užitek, ki nam ga dejansko, mislim, socialni mediji, če si slabe vole, pa češ na socialne medije, mal YouTube, mal filmčke pogledaš in te spravo dobro voljo, dvigujejo naš dopamin in to na zelo ometen način. Veš, in, kar se dogaja je, da je doza oziroma potreba po tem dopaminu, meja se vedno više predstavlja. In potem te mehne stvari ne zadovoljujejo več toliko, morajo biti res močni impulzi, da tebi noter sprožijo še to. Isto kot z drogo, veš, pač začneš z eno kavo na dan recimo, ali pa ne vem, z eno cigareto na dan, potem pa rabiš čez nekaj cajta, rabiš pa več tega na dan. Zato ker ena na začetku je super, te prime, te drži, potem pa rabiš že tri, a ne, ker imaš toliko več stvari in potem tudi vidiš, da lahko več stvari narediš, ker te kava seveda poganja naprej in potem vidiš, da si bolj efektiven in sicer manj spiš, pa si se sutruje, ampak se spiješ kavo, zjutraj pa si v redu, a ne.
In to nekaj časa gre, ampak potem, ko pa ljudje pridemo čez 40, 50 leta, ti pa začne telo vračati. Veš, in mi se ne zavedamo tega, da je telo je svoja entiteta, druga je pa recimo naš razum, ki je lahko naš ego in da imamo moč volje, s katero lahko marsikaj naredimo v tem svetu. In ego velikokrat zmaguje bitke, ti greš preko sebe, ker moš preko sebe. Zdaj, ti si mama, kolikrat si morala iti preko sebe za voljo otroka. Pač bil je bolan, imela si tudi ti verjetno kakšne težave, pač greš preko sebe, ampak to je akutno. Ne? Če bi se pa to dogajalo 20 let recimo, pa pol pusti posledice. In so bili primeri recimo, ko je mama morala skrbeti za otroka, ker še ni imel inzulinske črpalke in preverjati ne kolikrat na dan sladkor meriti. Ne? In je, mislim, da 13 let za njega skrbela non stop, noč in dan, noč in dan. In potem je končno dobil on črpalko, šel na Sočo, da so ga naučili, kako to uporabljati in je bil tam 5 dni. Mama je v 5 dneh kolaps sistema totalen. Totalno, vse je prišlo za njo. Prej je pa pač ta adrenalin pa dopamin se je ugnala naprej. Ne? In ko ti delaš za svojega otroka, narediš vse verjetno. Tako da mislim, da je to... Ta svet distrakcije je res tako močen, da po drugi strani pa je tudi mogoče ta strah, podzavestni strah pred nečim novim. Ne? Ker jaz vsakom povem, v ajku metodi najprej bo sledilo verjeten soočenje z resnico. In resnica marsikdo ne rad sliši. Čeprav je to edina stvar, ki te bo na dolgi rok osvobodila. Rajši živimo v laži. Zapravo tebe nekaj boli, vzameš tablet in živiš v laži. To je laž. In ta laž ti bo na kratek rok pomagala. Ne? In zdaj, če je to enkraten dogodek, da te en glava boli, pa vzameš lekadol, ne? Ajde. Pa da si malo prehlajen, pa vzameš lekadol C, plusa, kaj je. Pač v redu enkrat. Ja, da pa zdaj recimo vsakič, ko je nekaj, vzameš en tableta. Ne? Se pravi, slabo se počutim, malo vzamem tega, pol, aha, boli me nekaj v hrbtu, daj bom en katonal, en naklofen. In potem se tega navadiš, potem vidiš, da živiš v laži. Ne? In laž na kratek rok pomaga, na dolgi rok pa porabi zelo veliko energije in te razočara. Resnica pa obratno, porabi veliko energije na začetku, veliko časa, ampak v resnici na dolgi rok se ohranja sama. Ja, v bistvu ja. Ja, res je, ja. Če greva zdaj malo nazaj na telo, ne, tako razmišljala, se pravi določene, ali je to pač zategnjenost mišic, ali so kakšne druge telesne, kakšni drugi telesni izzivi. A misliš, da gre to potem tudi lahko iz generacije v generacijo, s tem, da se pač z določenimi vzorci vedenskimi pojavijo pač določene telesne težave in potem, če to starš, naprimer, nič ne naredi glede tega, se prenašajo vzorci na otroka in telesni odziv je potem enak? Ja, sem vesel, da si tudi zastavila vprašanje na tak način, ker odgovor je približno tak, ja. Če si, ali pa če kdo izmed poslušalcev, to če da je slišal za dr. Bruce Liptona, epigenetiko je on veliko proučoval in bil mogoče eden prvih, The Biology of Belief je njegova krasna knjiga, v kateri opisuje to, da je genetski material krivec v 2 do mogoče 5% krivec za neke kronične bolezni, ki so, ali pa dedne bolezni, ne. Da v večini primerov je to fenotip, je torej vpliv okolja, tisti, ki povzroči, da se nek gen lahko potem mutira, se spremeni ali pa razvije kakršnokoli bolezen. Torej, ko mi gen, se pravi celico, telo, ko mi izpostavimo določenemu vplivu okolja, ki je lahko takšno ali pa drugačno, se bo potem ta gen razvil v skladu s tem vplivom, ki ga ima okolica na njega. Ne? In to isto velja za nas. Zdaj, ko otrok recimo je še v trebuhu mame, še kot zarodek in ko se postaja pač iz fetusa v otroka, že takrat lahko dejansko okolje, v katerem otrok je, bistveno vpliva na živčen sistem tega otroka. Ne? Se pravi, mama, ki je pod stresom, ko je noseča, ki ima partnerja, ki mu ne zaupa, ki je v okolju, se ne počuti varna, ki ima mogoče finančne težave, ki ima za dokončati še 2 izpita ali pa diplomo za narest ali pa ki je tisto, se reče, oh, shit, joj, sej hočem imeti otroka, sam pol leta sem še, da bi dokončala diplomo pa naredila, ampak ok, lej, se bo. To je vse direktno gre na plota, vpliva na avtonomni živčen sistem otroka, ker ima prek maminega živčnega sistema vpliva na njega. Ne.
Torej, okolje je tisto, ki povzroča in tudi vse te bolezni, ki so, ki si dobro rekla, da vedenski vzorci, obnašanja v družinah, dinamika cele družine je tista, ki se nevede prenaša na drugo, na potomce recimo. Ker jaz kot otrok, ki sem, rečemo temu, nepopisan list takrat, čeprav jaz nimam tega mnenja, vem, da imam neke, bom rekel, dušne zapise tudi v sebi, sem otrok dveh staršev, očeta in mame, in jaz večino časa v svojem življenju ali pa svojem otroštvu gledam njiju, kako deluje dinamika med njima. Se pravi, kako se mama obnaša do očeta, potem dobivam predstavo, aha, ženske se tako obnašajo do moških. In to je zame sprejemljivo vedenje. Aha, očetje se tako obnašajo do mam, moj oče se tako obnaša do nje. To je zame sprejemljivo vedenje. Ne? In jaz nimam drugega geberita, jaz dobim točen ta vzorc. In jaz potem, moja podzavest je polna teh dinamik, teh obnašanj, ki sem jih bil deležen od mojih staršev, ne? Ki so jih oni dobili pod svojih staršev. Ne? In potem jaz prenašam nevede to potem na druge. Se pravi, ja, seveda je tako, kako pa bo drugače, tako sem bil naučen, tako so mi povedali. Ne? In dokler mi ne zavestimo, da določene stvari pa niso ok, ne? Ko se začneš, ker mi imamo zdaj čas, a veš, več časa, kot so ga imeli naši starši. Naši starši so dvigovali materialni standard te države, recimo, ali pa njihovih življenj. Mi imamo zdaj možnost, da lahko dvigujemo čustveni standard, ne? Oziroma dvigujemo čustveno zrelost. Da se zavemo, zakaj imamo neuspele odnose. Zakaj imamo bolečine. Zakaj imamo težave v takih ali pa drugačnih okoliščinah, pri situacijah in tako naprej. In da se zavemo, da so velikokrat samo posledica ali pa vir teh napačnih predstav, ki jih imamo mi v samem v sebi ali pa v življenju ali pa o odnosih nasploh. In da ko hočemo to pogledati, potegne to en kup enih stvari za sabo, en kup enih naših prednikov, ki so živeli do nas. Mi imamo zdaj res imamo zelo pomembno nalogo, veš, se mi zdi. Ker res do zdaj niso imeli možnosti niti energije, niti časa. Mi imamo pa zdaj v obilju imamo energije. Preveč jo je. A veš, to laufa tukaj, klima, to ni tako, da jaz prišel sem dve uri prej, pa presekal drva še tam od zune, pa za kuru in pa bi ti prišla, najprej bi se mogel še malo skladiti, zluftati, potem bi ti recimo, ne, jaz bi ob šestih mogel sem prijeti, da bi ti recimo ob pol devetih tukaj lahko sedela na toplem in bi mi dva poslušala, počela to, kar počneva. Ne? Tako pa sem prišel, v avto sem se pelal, sem vzel aplikacijo, sem pritisnil start na telefonu, pol ure prej in ko sem prišel sem, je bil prostor približno topu, še 15 minut in se je ogrelo. Ne? Imamo višek energije, imamo višek časa, ki ga seveda zdaj druge stvari nam jemljajo, ker včasih si pač mogel travnik iti pokositi in je to trajalo par dni, če si imel velik travnik. Danes ti pa traktor pa bencin to naredita v parih urah. A ne? Torej ti par dni plus nekaj ur ostane za nekaj drugega, ki pa jih ti potem posvetiš ležanju pred televizijo. Ja. Na žalost, ja, kaj ta zgaja. Surfanju po... In imamo čas in je dolžnost naša, se mi zdi, pa ne samo zaradi nas, ampak zaradi za voljo naših zanamcev, ki prihajajo za nami, za voljo naših otrok, da bo dobil drugačno popotnico, ki smo mi dobili v življenju. Mm-hmm. Ker jaz tukaj kot terapeut, ko sedim z ljudmi, se pogovarjam, ko sedim na tem kauču, pač ni fajn, res ni ok. Ljudje imajo veliko težav, ljudje trpijo, ljudem je težko in jih bolijo telesa in se vidi na telesih, telesa so skrivljena, rame so naprej, hrbti pokajo, halus valgus, se pravi, palci so zamaknjeni naznoter, kolena vse bolijo, mlade fante in punce v svojih 25 do 35 letih. Ne? In si rečeš, what the fuck? Kje smo falili? Otroc hernije pa skolioze pri 12 letih. O, Marija, ojoj, ta bo huda. To je dejstvo danes, a veš? In veš da, ampak fora je še to ti povema, ne? Otrok, ki ima skoliozo, do 14. 15. leta IQ se z otroki ne ukvarja. Aha, okay. Se ukvarja pretežno starši. Uh-huh. In primer, recimo, pri Alešu, ki je bil, rekel pač otrok, skolioza, rekel, z otroka se dotaknil nisem. Uh-huh. Delal sem z mamo in z očetom. V enem letu je otrok v redu. Ne. Morata iti oče in mama na program. Okay. Ker ona da začneta delati, jaz tukaj nehata pritisk na njega izvajati in se otroku neha hrtenica kriviti. Ja, veš, in pogledaš te stvari in pogledaš rezultate, ki so, sediš, ok, nekaj mora biti na tem. Sem tako zdaj, ker razmišljam, ne, vsak
vsak valjda nekaj prinese na ta svet, ne? Neke izzive. Ne? In pol dolgo jih ignoriramo, ne? Pol enkrat imamo mogoče pač dost, pa prejemo do te točke, ko se odločimo nekaj narediti. Pol pride obdobje, ko moramo pač vse odčutiti, kaj smo zdaj potlačili. Ne? Skratka, tako bo razmišljam, pa posploh en življenje dost, da mi zrihtamo vse tist, kar imamo za zrihtati, ne? Da lahko odložimo vse tist, česar ne rabimo. Ne? Ja, te čutim, ja. Tako da to je kar tako malo. Sploh se mi zdi, ko si v vlogi starša, ko pol tako razmišljaš, kjer ga si bolj zafrknil, veš, ena, dve ali tri, kjer bo boljš, kjer bo slabš. Zdaj, tako kar malo scary, no. Ampak dobro. Greva nazaj, direktno k metodi. Kako, čisto taka praktična vprašanje, kako torej izgleda, ko se nekdo odloči, da bi prišel pač k terapevtu AIK metode, glede na to, da sva prej že omenjala, so različne... Kaj, stopne. Ne stopne, te veje, ali kako bi rekla temu, ja. Smeri. Ali... Ja. Metoda, sama AIK metoda, ki vsebuje predvsem vaje, potem AIK dihanje in pa zdaj še AIK odnosi. Aha, ja. Se pravi, kam naj človek gre najprej? Ali pač tam, kam ima problem? Ja, mislim, če so problemi na telesnem, fizičnem, se pravi, da so bolečine, recimo, da je prej omenjene težave, ki so bile, recimo, težave s hrbtom, ramena, boleča rama, bolečine v kolenih, ali pa kakšne autoimune bolezni, ali pa recimo tudi rak in tako naprej v končni fazi, taka oseba se bo verjetno odločila zdravljenje oziroma za terapijo pri AIK učiteljne metode. A ne? Uh-huh. Ker AIK učiteljne metode ima, večino ima, jih imajo v sebi tudi, mislim, imajo znanje tudi AIK dihanja, ker se dopolnjuje ta. Vprašanje pa je, ker AIK metoda, AIK odnosi so pa do zdaj dost nova veja, ki se jo pa, Aleš vedno bolj daje zdaj tudi v proces šolanja, da boš tudi potrebno narediti to, če boš hotel napredovati v naslednjo stopno, zaradi tega, ki vidi, kako so odnosi pomemben del v bistvu za nastanek kroničnih bolezni ali pa težav. Ne? Ker kronične stanje so vedno posledica kroničnih odnosov, ki jih imamo zdaj. A so to odnosi z našimi starši ali pa so to odnosi z našim partnerjem, recimo, ne? Ki pa so samo odigravanje ja, tega, ja. Kar se dogaja tam. Tako da nekdo, ki ima težave, jaz predlagam, da si poišče učitelja, stopnje, ne samo zdaj dihanje, razen če čuti izrecno, da bi prvi izboljšal samo svoje dihanje. Se pravi, da nekaj ne robi svoje dihanje, ampak te veje se ful prepletajo sami med sabo. Tako da ne gre zdaj za to, aha, jaz sem šel k učiteljno v dihanje, recimo, ali pa jaz sem šel k učiteljno odnosov, ker vsak izmed teh učiteljov bo vključil vse komponente možne za proces, ki ga bo na podlagi uvodnega pogovora razbral, da ga ta stranka oziroma človek potrebuje. Ne? In vedno predlagam ljudem, da si grejo na, recimo, na spletno stran, tam imajo register vseh učiteljev pri Alešu, učitelji prve stopne, učitelji druge stopne, tretje stopne, učenci tretje stopne, učenci četrte stopne, učitelji četrte stopne in tako naprej. In lahko na podlagi njihovega opisa, na podlagi njihove slike, na podlagi tega, a jih človek pritegne ali ne, se odločijo za nekoga in to bo za njih najboljša odločitev. Ker bo sta dejansko podzavestno se bosta pokonektala z tem človekom. Drugače pa ljudem bistveno najbolj priporočam, če ni ono, da bi imeli neke težave, da grejo recimo k meni ali pa kakšen od mojih kolegov ali pa Halešu na kakšen spletni program, kjer pa dejansko oni so potem ali trikrat na teden, ali petkrat na teden, ali šestkrat na teden, so pa dnevno izpostavljeni neki dinamiki, nekemu procesu. In jih nekdo vsak dan v določeni uri vodi z razlago, vajo, razlago, vajo, razlago, vajo. In se navadijo ljudje potem neke doslednosti in ko začnejo ponavljati neke stvari toliko in toliko, toliko krat, začnejo vedno bolj razumeti, začnejo vedno več vpliva imeti to na njihova telesa in potem ljudje tudi vidijo, a je to nekaj, kar želijo nadaljevati, ali so imeli zdaj dovolj, pa bodo potem pustili pol leta ali pa eno leto in se zopet odločili za nekaj drugega. Ne? Ok, se pravi, imajo možnost teh spletnih variant. Kakšna, kako pa zgleda ena, ne vem, prva terapija, če prije človek naprimer k tebi? Ja, pri meni se začne z uvodnim pogovorom. Torej, tudi če recimo zdaj prišla ena gospa zadnjič, rekla bi to pa to, moti me dihanje, imam težave s tem in tako naprej.
In niso to delali. Oprosti, ki te prekinjam. Prej sem že hotela vmes skočiti, ki si rekel, govoril o vejah. Sem razmišljala, pa kaj res kdo pride s tem, da reče, da, ma, da se mu ne zdi, da ok diha. Ja, da se tega zavida. Lik si to rekel. To mi je tako ful fascinantno. Veš kaj, opazijo ljudje, recimo, tudi drugi pol opazijo, ne, če ki jih daj s kom skupaj spijo, rečejo, ti po noci neho dihati, recimo. Ne. To je ta spalna pneja, ki se je tukaj pojavila. Ali pa nekdo, ki ful smrči, recimo. Ne. Ali pa nekdo, ki opaža, da recimo diha skozi usta, pa je pogledal tri podcaste, pa nekaj prebral, pa je opazil, da dejansko pa on skozi diha skozi usta. Ne. Potem na podlagi tega reče, čutim, da moje dihanje ni ok, ali pa ne vem, skozi imam zabasan nos, recimo. Skozi kašljam, skozi sem prehlajen, ko hodim v hribe, težko lovim sapo, recimo, in tako naprej. Pač opazijo dejansko, ampak mi opazimo šele takrat, ko nekaj ni v redu z našim dihanjem. Ne? Tako da je, ta gospa je prišla se, in se, najprej sediš urco na uvodnem pogovoru, da sploh jaz razberem njeno zgodbo in že na podlagi tega, kako ona govori, kakšne barvo besed uporablja, kakšen ton uporablja, kakšne premore dela med stavki, kakšne nepotrebne besede mi včasih noter jih podzavest urine, potem že ugotavljaš, kaj bi lahko potencialno bilo recimo ne, s to osebo in potem jo daš na tla in rečeš, da sploh ne bova delala dihanja, bova delala neko gibalno vajo. Ne? Uh-huh. In potem vidiš, da se napreza, da se trudi in potem ti človeka, ki na tleh leži in ko ga ti vodiš, lahko dejansko bereš bolj, ko imaš znanje, več, ko imaš znanja, ga lahko bereš kot odprto knjigo in rečeš, aha, vidim, da imate probleme recimo, ne, po mamini strani, jaz ste z mamo v redu, recimo, ne? Kako bo vaš odnos z očetom, kako pa veste, ne? Z očetom se nista prav blizu, ne? Tako, z očetom imate kar težave, ne? Tako. In kako pa to veste, ne? In vidiš dejansko, ne vem, da desno nogo stran tišči, recimo, ali pa da levo roko stran tišči, desno roko stran tišči, po ajkuju so pa pač vse komponente telesa, vsi deli telesa povezani z nečim, ne? Se pravi, leva stran je ženska stran, desna stran je moška stran, leva stran je oče, leva stran, leva noga je mama, desna noga je oče in potem se zelo hitro lahko pokaže, da so težave z gležnje, so težave s koleni ali preveč ne, na ramenih, ali je težava v levi rami ali desni rami, a nekdo, ki leži, a roke obrne takoj na ven, pa jih da ful stran od sebe, a nekdo leži čist takole skupaj ne, in takoj vidiš recimo na podlagi tega, več ko imaš izkušen, predvsem ne to sploh znanja, več ko imaš izkušen, potem lahko hitreje prebereš človeka in mu postaviš ta prava vprašanja in potem niti ne rabiš ti njemu odgovor odajati, ker to ni prav, ne. Postaviš mu ta prava vprašanja, da potem on sam sebi odgovarja na to in potem greš skozi nek proces, vaje, potem daš ne, dva dihalna modula in naslednja terapija. Ampak se veliko krat zgodi, v 80% se zgodi, da naslednji dan ali pa še isti dan dobim mail, recimo, ne. Prišel sem domov, slabo sem se počutil, glava me je kar bolela, pa me nikoli glava ne boli. En moški je bil tukaj isto, glava me boli, težko mi je bilo, ne vem, kva to je, evo, pa je že 2 meseca, pa ni več prišel nazaj. Ker, ja, ker se ustraši, ustraši se, kaj bo to za sabo potegnilo, ne? In ga pustiš. Potem, ga, če za mesec ga vprašam, a si v redu, ne? In če je odgovor, mi napiše, če pa ni odgovora, pa pač pustiš. Ne moreš siliti, to je jasno. Zato, ker, sem ti na začetku rekel, ne, metoda in razumevanje učiteljna ali pa razlaga učiteljna je pa, ker ajko metoda vsebuje, ne bi sestavljena bila iz 60% razlage in 40% vaj. In višja stopna, ko si, večje, ko so težave, več naj bi bilo razlage in manj naj bi bilo vaj. Ker človek mora najprej razumeti. In ko ti razumeš, te preneha biti strah. In ko se strah preneha, se zmanjša odpor. In ko je manj odpora, si bistveno na boljši poti do neke spremembe, ki lahko pozitivno vpliva na tvoje življenje. Ne? In zgubil sem zdaj, ker sem ti hotel reči, ampak sej, ni važno. Ne? Zdi se mi res, da je pač pomembno to, da probamo razumeti, kaj se nam dogaja in da, aha, da se ne ustrašimo, razlaga ti pomaga, da se ne ustrašimo tega, kar je v nas, ko začne prihajati ven. Isto jaz vsak mu da mojo telefonsko številko, ima moj mail, vsakič, ko se kaj zgodi, lahko me pokličeš, poveš, se bova za 50 minut pogovorila, da se ne boš ustrašil, ker s tebe pride ven, da bi pa nekoga zgrizil, recimo, ali pa da bi nekomu nekaj naredil, ali pa da si ful žalosten. To so vse tiste stvari, ne, ki si jih tako dolgo potiskal nekam na stran in pač na vzdol in kamorkoli že, ne, in pol verjetno bud nekaj ven, ki spoh ne veš, da je tvoje, ne.
Mislim, ja. Misliš, da ni, no. Pa tudi ne veš, s čim povezati. Ja. To, ne? Ja. Ker zdravniki pa prosto, zdravniki pa pač doskrat se ne ukvarjajo z vzroki, ampak odpravljajo, skušajo posledice. Mm-hmm. In so zelo dobri pri odpravljanju akutnih težav, ne? Mm-hmm. Ampak pri kroničnih težavah pa žal nimajo tablete so pač. Ja, tukle imate, ja. Zdaj, ko si govoril, ne, o tem, pač daš človeka na tla, pogledaš razlik, probaš neke določene gibe, kje zdaj kle razmišljam, ne, kako zdaj ti veš, da ta gib, ki ga človek pač, ne vem, ne more narediti ali pa ga naredi nekak čuden, ni posledica, ne vem, emša ali pa pač česarkoli že, no. Mislim, ja, se je česarkoli že, ampak a veš, da ni povezano ali s starostjo ali, ne vem, s kalcinacijo rame, ali je to itak vse povezano? Se to je, ja. Zdaj, če je nekaj povezano s kalcinacijo rame, recimo, mm. In če človek recimo ne more narediti tako jakega giba ali pa tako močnega in pletuda narediti ali pa sploh premakniti roke recimo, ker ima kalcinacijo, potem si že v bistvu dosegel svoj namen. Ne? On je dejansko videl, da gib, ki naj bi bil normalen za človeka, ki naj bi bil zdrav, ga on ne more narediti. Torej, on živi v iluziji, da je njegovo stanje normalno. Okay. In je ni normalno, ampak je običajno, ne, za nekoga njegovih let recimo. Ne? Ali pa za nekoga, ki je ukvarjal se s tem in s tem športom. Ne? Za športnika, ki se je toliko in toliko let ukvarjal z nekim športom, je čist nekaj normalnega, ne, da ga malo kolena bolijo. Ampak to ni normalno. To je že taka normala je postala običajnost. In to je velika okay. razlika med normalnostjo in običajnostjo. Ne? In je, in ko on recimo, ko si omenila kalcinacijo, ko človek dojame recimo, da ne more narediti giba, kot je recimo, ne vem, ležiš na tleh, potisni ramo v tla. Ne? In potisneš ramo v tla in on vidi, da ga začne tukaj boleti. Ne? Ok, zakaj si jo potisnil toliko? Zdaj, lahko jo potisneš čisto malo. Koliko še lahko jo potisneš, da te ne bo bolelo? Aha, toliko tle pa še ne boli. V redu, samo toliko jo potisen. Ok, zdaj pa dvigni ramo proti stropu. Ne? Potem dviguje ramo proti stropu in vidi, tukaj pa lahko boljš delam. Ne? Ok, tukaj me pa zdaj že spet boli. Ok, zakaj greš torej do bolečine? Pa jdi manj. In grem malo manj. In on v bistvu se začne, ne vem, pri dvigu rame recimo gor, napneš prsno mišico in dvigneš ramo, s tem pa sprostiš zadnjo mišico med lopaticami. Ne? V prejšnjem primeru napneš mišico pri lopaticah, potegneš ramo v tla in sprostiš prsno mišico. Potem greš pa še na bok in začneš počasi dvigati ramo proti ušesu, ok, in odpreš tukaj. Potem pazduho približaš medenici oziroma boku in sprostiš tukaj. In potem greš nazaj in naprej in začneš te gibe delati, potem dejansko začneš vedno bolj sproščati te napetosti mišične, ki so ali od spredaj, od zadaj, se niti ni važno, ki so povzročile za to, da se rama ne more več premikati, kot se je premikala včasih in je zaradi tega nezmožnosti premikanja, ker recimo nisi mogel nekomu meje postaviti, reči, ej, dovolj je, ali pa z roko po mizu darta, ne? Ali pa te energije ven dati skozi roko, ali pa stisniti nekoga k sebi, ga potegniti k sebi, in ker tega nisi znal narediti, si v rami to energijo ostavil in ta energija ti je onemogočila, se je tvoja rama gibala in ker se rama ni gibala, se je počas začela potem noter tam neka potencijalna energija nabirati in se je skozi kalcinacijo ali pa skozi bolečino v obliki kinetične energije morala potem počasi ven dajati. Ne? In na ta način potem ti ugotavljaš in potem vidiš, aha, desna rama, a je to z desno ramo problem, a je z levo ramo problem, a je to po moški strani, a je to po ženski strani. Potem vidiš, da je človek zelo jezen, ali je zelo žalosten recimo v svojem življenju, če samo posplošim, ali je besen, ali je tako naprej. In potem do koga bi moral, mogoče, komu bi mogel mejo postaviti z desno roko, komu bi mogel recimo včasih mogoče ga udariti, ker te je tako prizadel recimo, pa ne zdaj, da govorimo fizično, da greš nekoga in pretepeš, ne? Ampak včasih si bi kdo zaslužil, da ga, če te nekdo fejs prizadene, da dejansko se postaviš, a ne, po robu mu recimo, če res neki hudega narejenega, ne, pa vedno zdaj govorim metaforično, ne govorim zdaj fizično tle in v pravem pomenu besede, ne. In potem dejansko skozi pogovor, skozi razlage človek lahko dojame, zakaj je on zaklenil svojo desno ramo, da jo ne more več uporabljati, ker potem z njo ne more več narediti nečesa, ker bi, ne vem, drugim lahko predstavljali neko grožnjo, ne. In samo še jaz spet razmišljam o mesto v frizerju, naprimer, ne. Kaj cel življenje tako neki, ne. To ga pol, ker imam kakšno pol, ker prije k meni na vadbi, ne, ker sem tudi imela v imenu frizerko, ker je vse bolel, ne. A veš, kako, to spet
biti jaz sklepal, pa to je zaradi fizičnih gibov, ne, da ima zdaj ona probleme, ne zato, ker se z, kaj smo rekli, desna je očetova stran, z očetom nista razumela. Ali jaz to preveč kompliciram? Ne, ne kompliciraš preveč. Pa jaz tukaj dejansko na tem podcastu ne bi spuščal preveč globoko, da ne bodo ljudje začela več potem. Okay. In tudi sam priznam, da nisem še tako kompetenten, da bi lahko zdaj čisto vsako fizično stanje povezal z nečim. Pa če jaz lahko na svoj način povežem, pa mogoče ne bo čisto popolno. Pa še problem je, ker ljudje začnejo potem posploševati, veš, ker niti za dva ni isti primer. Se pravi, če imaš ti z desno ravno problem, pa če imam jaz z desno ravno problem, ni nujno, da imamo mi za čist isti problem, ali imamo lahko čisto drugačen problem, ki se nam je izrazil skozi desno ramo. Mogoče bi jaz mogel nekoga na gobec, ti pa mogoče mogla nekomu reči, ej, dovolj je, ustav. In pri obeh gibih ti uporabiš desno ramo, s tem, da uporabiš samo na malo drugačen način. Enkrat samo rečeš dovolj je, enkrat pa udariš nekoga, recimo, če zdaj probam to malo prenesti v ta pesniški jezik. Nič ni naključje v IQ-ju. In tudi ta oseba, ki si je izbrala frizerski poklic, da ona zdaj vsak dan mora toliko in toliko ur svojo ramo uporabljati, pomeni, da ona to energijo, ki bi jo mogla mogoče kje druge uporabiti, pa jo ne uporabi, jo potem uporablja tukaj, da jo ven daje. In če bi ta oseba nehala strišt, bi verjetno v roku meseca, dveh, treh mesecev se velike težave lahko začele pojavljati z desno ramo ali pa z desno celo roko ali pa z desno stranjo telesa, ker te energije, ki jo bi mogla v nekoga usmeriti, jo ona usmerja v nekaj dobrega sicer, ne? V nekaj zelo dobrega usmerja, ampak vprašanje je, kaj bo na dolgi rok to pustil, če nekdo pač dela ves čas tiste gibe, ne? Se pravi, skrivljen mal grbe, mal boli roka, težave, zalepljene, fizioterapije, protibolečinske tablete in tako naprej. Ja, ne vem, jaz se pravim. Jaz tako pol vse začnem, veš, nekaj predalčkat, počasih pol to ni najboljši. Ampak pač, tako dela moja glava. Okej, se pravi, jaz mislim, da ne, klele, sicer zdaj ne vem, če ima smisel o tem govoriti, klele, v teh dveh vrstah ljudi, to bomo šli pregloboko, ker zdaj se mi zdi, da sva nekako tako zaobjela to metodo oziroma čemu je namenjena, kako zgleda, kaj se z njo da, česa se da dotakniti, kaj se da z njo reševati, ali še ti misliš, da je kaj tazga, kar bi lahko tokrat omenila, ko govorimo tako bolj nasplošno. Ja, res je, mislim, težko je res v takem kratkem času zajeti tako veličino nečesa, ne? In vesel sem, recimo, da pač vem, da ima pač do Aleša ljudje pozitivne in odklonilne mnenja, vsak pač sklepa po sebi. Jaz skušam od človeka vedno vzeti tisto, kar mi je zelo smiselno, in ker se je v praksi izkazalo za dobro. In tukaj se je v praksi ta metoda izkazala za izredno dobro. Predvsem jaz lahko povem edino, no, ker lahko povem iz svoje lastne prakse. Ne. Da sem dejansko po manj kot pol leta resnih težav s hernijo z rednim izvajanjem vaj in z sodelovanjem z mojo učiteljico, ki je bila takrat učiteljica tretje stopne, mislim, ne vem, če je šla zdaj naprej že, mi je izredno močno pomagala, pa ne z IQ-jem, predvsem kot vajami, ampak predvsem z razumevanjem tega, kaj se dogaja. Ne, vaje so bile potem pač samo neko en tak bombonček še temu, da sem jaz bolj začel sebe čutiti. In vidim, da je ta metoda res mi pomagala, da sem v razmeroma kratkem času zopet lahko tekel, prej nisem pač mogel niti hoditi dobro. Ne. Ležal sem več ali manj lahko samo na trebuhu, pa še to nekaj urc po noč, da sem se zbudil spet v groznih bolečinah, tako da ležanje na hrbtu je bilo 4 mesece ni šanse. In vidim, kako učinkuje, pa predvsem ne samo pri tem težavah, ki sem jih imel s hernijo, pa predvsem pri tem, kako jaz zdaj lahko posledično urejam boljše odnose s svojo partnerko. Ker vedno bolj dojemam, ena stvar je ful pomembna tle, ne, pač, da so v partnerskih odnosih so zelo pomembna čustva. In čustva imamo mi na tretjem nivoju, tretja stopna, ki so zavestna čustva, potem imamo čustva na drugi stopni, ki so ta nezavedna čustva, in pa še na prvi stopni, to so pa ta primarna čustva, ta osnovna čustva, recimo velik pok,
ki bi se zgodil, na kar se ne moreš pripraviti, niti se ne moreš na to natrenirati. Ne? Ampak problem je, če se osredotočimo na čustva druge stopnje, pa tretje stopnje, tukaj je največji trik. Zato, ker mi lahko v eni osebi razlagamo, mu povemo, kaj si mi v njem mislimo, kaj mi čutimo do njega, ampak mogoče na primeru, ne vem, do ženske je poveš, da ste mrt, ljubim te, krasna si mi vse, ampak če jaz ne zavedam se, recimo, da vam jaz vsebi noter potlačeno zaradi tega, ker mi je, ne vem, mama mogoče v življenju povzročila in kupenih tegob pa travm, ker je pač bila, ne vem, mogoče samohranilka, pa ni imela partnerja, pa si potem mene izbrala kot partnerja namestnega, sem potem jaz pač bil deležen čustvenega incesta in potem takem, ker sem bil svoji mami partner, nisem bil pa z njo do konca partnera, ne, ker sva bila mama in sin in se telesno nekako ne privlačila. Mentalno pa bi morala biti ta povezava, se pravi, sin je zaljubljen v svojo mamo in potem dobiš ti oziroma razviješ to lahko eno globoko sovraštvo do žensk zaradi tega, ker pač je moja, tvoja mama, ki je tvoja prva ženska, ti tako stvar naredila in potem imaš ti lahko noter globoko sovraštvo do ženske na drugi stopni, čeprav na tretji stopni pa tečeš, ne, jaz imam ful rad ženske, meni so ful prijazne, meni so ful prijetne, one, ne, pretirano. In kar mi je Ajku največ dal, je v bistvu potem ta zavedanje tega, kako lahko ti z notranjostjo bistveno drugače vplivaš na nekoga, kot pa samo z zavestnim delom svojega bitja. Ne? In ta nezaveden del je bistveno, bistveno večji. Neverbalna komunikacija je približno 80% komunikacije, se pravi geste telesne, govorica telesa, barva, premori, kako naglašujemo besede, kakšne besedne zveze uporabljamo, kakšne besede včasih noter uturimo. To vse vpliva na nekoga, sploh, ko si z njim dalj časa v razmerju. Včasih veš, ko si z nekom dalj časa, že par let, daj nehej, no, razumeš. Točno ne vem, nehej. Samo pogledaš me, pa že vem, kaj si misliš, ne? Ker mi sporočiš preko notranjosti. In zdaj, če ta notranjost, bom rekel, se sklada, če se zvok pa slika ujemata, potem lahko, potem vpliv do človeka je čist drugačen. Če pa jaz recimo, ne vem, zavestno rečem, ej, mene pa to moti, če to delaš, pod zavestom pa jaz dejansko tendenco tega, da pač jaz to potrebujem, zato ker mene to navdihuje, kakorkoli se bolano to sliši, potem oseba reče, jaz te slišim, da hočeš, da neham zamujati, ampak vedno, ko zamudim, imaš potem ti šanso, da se nito skregava in ti se hočeš z mano skregati, zato ker se z mano bojiš v globine, zato ker me dejansko sovražiš, ker hočeš dokazovanje, da so ženske, ne, in take, in take, in take. In kad to priješ do tega, sečeš, tako res smo notrn čist drugačni, kot pa na zune želimo biti. Ja. In IQ je meni dal to, da pomaga mi usklajevati to skupaj. Da mi notranjost pomaga usklajevati svojo zunanjostjo. Da potem jaz lahko neverbalno, nezavedno odražam enako, kot pa si mislim zavestno. Super. Ja, lej, odlično. Tako da, če je še koga zdaj to poklical, da bi on se tudi malo, ne, približal, kje tebe lahko, na primer, najdejo ljudje? Jaz delam tukaj v Trzinu, kjer si sama, tukaj imam svoj prostor, IH studio, Mengeška 15, drugače pa delam tudi preko Zooma, ker ta tehnika je zelo fajn, ker se da dela tudi preko Zooma, dejansko ti lahko s človekom delaš, čeprav jaz se rajši vidim v živo, tukaj dam blazino, se uležejo ali pa gremo v tisti prostor tam zraven. Spletne programe, imam zdaj tudi spletni IQ program, leto sem začel s prvim, pa je zelo uspešen, pa bom nadaljevanje tudi ne to pelati. Tako da drugače pa na iq.si imate register učiteljnov, če nekomu zaresoniram jaz, super, če ne, vam priporočam, da se najdete nekoga, ker ful je bistveno, da se človek najde nekoga, ki njemu resonira. Ne? Yeah. Ni zdaj ono, da morate k meni prijeti. Mogoče vam moj način, moj glas, moja barva, nekaj v meni, mogoče vam ne paše, ali pa te rekla, wow, fuck, ta moški pa ima nekaj, kar lahko mogoče mi pomagati, le videte. Ne? Tako da, Mengeška 15 Trzin je moj prostor. Okay, tukaj sem vsaj 3-4 na teden. Dobro, v redu. Če sam lahko še rečem, kaj si rekla, to, ne? Ja. Ne, ful dobro. Zato, ker ti rabiš razumevanje, ki počasi pronica v tvojo notranjost. Potem pa rabiš telo, preko katerega začneš vedno bolj čutiti. Tukaj se pa skriva ta podzavest. In ta podzavest je tista, ki dirigira enostavno vse v naših življenjih. Res. Ja. Podzavest, ona,
ni dobra, ni slaba, ona je. Je. Ampak veliko stvari je zelo dobro zna narediti, ampak veliko stvari pa, če se pokaže potem rezultat, niso tako zelo dobre. In če hočemo spremeniti, moramo res počasi začeti v primež in upoštevati tako zavesten del in telesen del. Če telo ignoriramo, ne moramo, ker na koncu, kakor smo, bom rekel, spiritualna bitja ujeta v, kako se reče, v človeški fizični materiji, ampak na koncu telo zmaga, ne glede na to, kakšno imaš ti glavo in zavest in razsvetljenje. Ja, tle na zemlji reče, telo zmaga, jo. Tle zmaga in zdaj enkrat smo. In tukaj na zemlji telo deluje žal, ne glede na to, da zavest deluje po kvantni fiziki, kar je zdaj bilo v parih letih, pa Joe Dispenza, pa tudi Lipton, pa ostali, ki govorijo, mind over matter, lahko vse si prikličeš, kako si želiš. Ampak telo pa deluje po Newtonovem zakonu, žal. Če grem pač na streho in če stopam dol, telo bo sledilo gravitaciji, hočem, nočem. Okay. Super, lej. Hvala ti za vse informacije, hvala za čas. Hvala vam, ki ste gledali, ki ste poslušali in se vidimo naslednji teden. Adio. Živjo.